Ej, folk, par ljudi se mi je pritoževalo v komentarjih, da so jim moji live streami predolgi. Zato sem rekel, da bom naredil še eno krajšo varianto, ki povzame te najbolj sočne trenutke. In izvolite. Fulan fin je to ne bo hotel goreti, ker vedno, ko kurim roštilj, pri nekom ne gori. Prav neko prekletstvo okoli tega. Tetle. Eni so pristaši govejih čevapov, ampak ne, jaz pristajam izključno na mešane čevape, to je najboljša varianta. Prosim, ne mi omenjati piščančjih čevapov, tisto ni čevap, tisto je neki, ne, čudna hrenovka pač. To je eno vprašanje. Kaj se trenutno več pomeni, roštilj ali punca? Ne, punca, punca, seveda. Bi pojedel mačko za 1,5 mil, Je val, da pred bi. milijonom. Val, da bi, kaj, če ni zastrupljena, kaj mi bo? V redu je. Za ena pa nekaj milijona pa pojem 10 mačk. Jaz jih ubijem in dam iz kože in spečem tle na žaru. Live lahko naredimo. Evo, če pridemo danes na ena cela, koliko smo rekli? 1,5 milijona, če pridemo danes z donacijami, ubijem 10 mačk in jih spečem na roštilju tle za vas. Kaj kažem mi po internetu? Pa če si bom humano ubil, ali kaj? Ali pa si alkoholik. Nehajte! Nisem alkoholik, nehajte pisati še, da sem alkoholik. Prokleta mularija, o moj bog. Čin, čin. Opa! Kde dobijo? A to je sprašuješ še tam? Ne, to je moje vprašanje. En trik pri pečenju čevapov je ful pomembno dati dol to belo zadevo, na katero pridejo. Če ne, malo spremeni okus, mi zdi. Sem parkrat probal z, pa ni isto, ni isto. Tako še nekaj za vegane. Ali so tudi gobice ljudje po novem. Vsakič kaj novega spomnim. Kaj ime tvoj punci? Vedno pozdravljam. Kaj si že? Neki Marija, kaj si že? Ne. Ne, Sofija, kaj si? Ne. Ne, a je važno, res koga briga. Še njeni stari še kličejo punca od Markota, tako da ne vem. Kdaj bo meet and greet, tvoj logo, potem ker se... Drugače za greet, ne vem točno, kdaj bomo naredili, meet že imamo. To je ta kvaliteta štosov, ki jo lahko pričakujete na live streamih. Kako piše alkoholik? Nisem alkoholik, nehajte. Ne vem, od kje vam ta ideja, da jaz pijem, to je kar nekaj izumljeno, brez veze. Jure, tašam blond, 10 evrov, kaj se hecaš? Stari, gre to. Človek ti kar meče cash, samo ker nisem še niti začel peči, o moj bog. Kaj se bo šele zgodilo, ko vidi hrano, a? Čau, Jure, hvala. To je ful dobra taktika, jebati, nekaj te plačujejo. Čekaj, nekdo ti je kar doniral 100 evrov? Ne. Da ne boš samo po evro dobival kot en klošar. Kaj? What? Kaj? A je to res? Je, ne vem, ložar je tudi napisal, kaj se zafrkavaš. 100 evrov. Ne vem! Wow, Jesus fucking Christ, zakaj? Mislim, ful hvala, ne razumete robe, ful hvala, ampak wow, kaj fuck star. Imamo kakšno krpo? Nope. Ma, pizda, ma. Mislim, ojoj, kako smo pozabljivi danes. Zdaj moram nekako sestaviti neko lestvico, kako reagiram na te donacije. Ker ona od 100 me je čisto ubila, tega nisem pričakoval. Sem mislil, pri 20 bi lahko kaj zaplesal, ali nekaj pri 100, kaj da narediš? Kaj se slečem, ali kaj? Mislim, nočem kaznovati ljudi, ki donirajo. Mnenje o babici je iz pretepla psa v Kopru. Aha, tak je tepla psa, nisem gledal cel video, samo sem videl neka ženska, ki je mlati psa. Ja, valjda, pač, kar grdo dejanje, ne? To veš, da je s folkom nekaj narobe, ko mlati živali. Ubijem 10 mačk in jih spečem na roštilju tle za vas. Ko se spravljaš na tiste, ki se ne morejo pač braniti, to veš, da so neki malo psihiči, tako ali drugače. Ne vem, zakaj v Sloveniji imamo seznam imen vseh krav v Sloveniji. Plavka, Lola, Pipa, aha, pujsa Pepa, krava Pipa, okej, Miška, ta je od Pahorja, sigurno. Smrketa, ne hecam se. Ne hecam se, eni kravi je ime Smrketa v Sloveniji. Sodra, Marka. A, s to se počutim povezanega nekako. Trapa, s to ne. Prosim, brez to se v to smer. Slama, to je ono, si to, kar ješ. Sisi! Sisi! Da daš živali, ki jo molziš ime Sisi, može biti kar car po pravici povedano. Debela, 49. To zveni kot najslabše ime za neko žensko na Tinderju. Debela, 49. Eni sploh ne dajo, eni kar ime je prazno in pa češ, ja ne vem, krava je, ko jebe. Ampak eni prav se potrudijo dati ime in še vedno so na umu. Sabina, Katka, ful nekih ženskih imen jim dajo, Breda. To ste kmeti, bolji njih. Verjetno so njihove žene ali neki. Sladi krava ime po njih. Breda, kaj? Ne kravi govorim, ta drugi! Živa, ja, zaenkrat. Sarma, ta krava ve, kako bo končala. Če ne, zasedba je pa klasična kot ponovadi. Samo v kuhinji pač. Še vedno imamo tam mojo punco, ki nadzira, kaj pišete. Če slučajno kdo napiše kaj pametnega, vemo, kakšne so šanse. Vse mlade fante, ki to gledate, tako se utakne tiča v tamastno. Tako. Velika je kot jajca od bika, stari. To pojem brez olupka, vse ostalo razen olupka in košic, okej. Za 100 evrov, komot, ni panike.
A greš raj za vikend v Piran ali v Lucijo? Kje? Mislim, da nisem šel. Mislim, Zelo možate zvoke nelam, ko greke narobe. Se ne bo padlo 100 evrov, kaj filozofiram? To se zgodilo enkrat prvič, nikoli več. Jaz ziskam. Zelo možate. Ne! Evo zagivo en limono. Kdo si ti? Zakaj imaš toliko keša za metat v moje livestreame, stari? To je sigurno nek bitcoin milijonar ali neki takega. Zdaj, ne izkodiš ali da mi je mrlak doma. Je limone, pizda. Ok, nič, to je prva četrtina limone. Evo, na zdravje. Evo. Okay. Oh, moj bok. Thanks, no muzika, thanks za 100 euro. Ful dobro donacij. Ne? Lucija reveal at 1k viewers. Ok, če prijemo do 1000 viewerjev, pokažem Lucija. Zmenjena. Kada nisem bila, težila vse. Nisem bila, moraš vsakič kazati, če ne folk pozabi. To, to so 11-letniki, Lucija. En teden za njih je tako, ne vem, dejanski konkreten del njihovega življenja do sedanjega. Wow, nekdo je fuknil 100 euro v bitcoinu. Kaj se ti hecaš? Ok, je bilo vredno pokazati Lucijo, evo. Kdorkoli je doniral, na. To si si zaslužil, tle je. Lucija je lepa, ja kaj, se bom grdo pičko našel, kaj stari, mislim, alo, za koga me imate, jaz sem uspešen človek, ok? Poješ košno limono dve na dan in imaš hudo žensko, tako deluje to pri puncah. Če hočeš, da ona kaj pogoltnjo, možeš ti biti pripravljen kaj pogoltnjo. Ne dok našo mesto, da sem dva sestra. Ja, ja, ja. Awkward. Kaj, vi vaše sestre ne prijemate za rit, ali kaj? Kaj čudak je tako. Fini MG, Mark Žalj se je zmišljal o streamanju na Pornhubu. Folk bi se smijal, to je definitivno res. Jaz mislim, kot ti rekla Ines, zelo seksi. Oh, hvala, Lucija in Ines. Drugače Ines, ne pa hvala za vse te komplimente, samo veš, ko je, imam punco, tako da ne vem, nažalost ne bo šlo, razum, če ste za trojčka. Hm? Ne vem. Ne moš razložiti, ne mlajšnjega, da je. Tukaj se dobiš prijatelje, pa se igraš z dvemi prijatelji naenkrat. Ko se oni malo poigrajo med sabo, in se malo poigrajo s tabo, veš, ja. Če malo ringa raja, v hlačah mi dogaja. Kaj delaš, ko ne piješ? Kaj? Spim. V bistvu je v stand-up svetu neka running joke, da sem avtist, ki verjetno ne bi bil toliko smešen, če ne bi bilo vse malo resnice na temo. Enkrat smo se testirali. Enkrat je Lucija našla neke teste za avtizem na netu in mi ga je poslala, reši, če si avtist, in se je nešel in je prišel tako, ne zares, neke znake kažeš, ampak ne zares. In pol je ona rešla, ja, pozitivno, kažeš konkretne znake avtizma. Luka Polajner je pa dal 2 evra. O, thanks, Luka. In napisal, reci, Martin je gej, ti doniram še. Martin je gej, to kakšen. O moj bog, da niti ne začnemo. Martin tako gej, on je menkrat ene pecal. Mislim, mene je enkrat pecal, Martin. Tipi, gej. On je tako gej, on je bil povodnik za komad legenda. Luka Polajner je dal 2 evra še enkrat. Še. Ko smo rekli, Martin je gej, ne? Ja, stari pederčina, provo na hard. O moj bog, ti je dal več kurca, ko poprečen pisovar. PewDiePie vse fejka za tabo. Mislim, prvo imaš ti bedno frizuro, pol še on dobi bedno frizuro. Mislim, ti si žrtev, pa ne sam zaradi tega, kar imaš na glavi. Ok, ok, ta je prvi dober, ta je prvi dober roz. Simon Merge je še doniral 5 evrov. Oba. Je napisal en roz za te. Marko je tako slab kuhar, da se odčani v menso, ker je mislil, da tam servirajo hrano. Samo ta ložer, ti da idejo, peči, roštilja, ti bom jaz pomagal zraven, ti bom bral stvari. In pol gre, z motorjem nekaj in ga ni. Mislim, ne ceni dela, samo z tega, ker ni plačano. Kakšen pizda. Wow, ni dodal 500. Ne, ni. Kaj mi zajebavaš? Prokleta ženska. Rekli čete, da ne. In ti si z njimi proti meni, ali kaj si zdaj? O moj bog, moj čet in moja punca so proti meni hkrati. Še nekaj malega pojestim pol dalje. Ne morem delati stvari lačen, ker lačen si ful atipičen. Slo muzika. No, o moj bog, slo muzika. 100 euro. Opa. Kaj bi naredil, če bi ti kdo dal 100 euro? Ja ne vem, sprijemam ideje zdaj, ali kaj. A je doniral spet 100 euro. Ma stari, ti si zmešan. Koliko ti predlaga pivo na X? Pivo na egzo 100 evrov, s to muzika se strinjaš, tle ga imamo, odprtega novega. Zdaj, to pivo je kar hladno in ga je pol litra, tako da to bo malo bolelo. Ampak za slo muziko, če smo dali limono skozi, bom tudi to dalje upam. Če začnem pljuvat ven, pač se upravičuje naprej, ampak... Brz mogo. O, dokam. Živeli, trol si ne tega delal doma. Pol en je napisal, sed bo s Marko, ful da bez videe delaš, pa svaka čas, da si giveaway naredil za tok drago stvar. Jaz že giveaway moje videe drugače, tako da to je samo bonus, prosim, ok? En je napisal Marko Memorial,
Ker, ko sem napisal, da hočem joke name, je folk razumel en nekateri joke name in so začeli pisati imena. Stari, vse vem, da je varnostna razdalja pomembna med epidemijo, ampak daj povej svoji lastni liniji, da je en meter in pol dovolj. Ta je lepa, ta je lepa, ta je bila med daleč najboljši, moram priznati. Tvoji videi so tako glupi, da za nje še Bergant ne bi posnel reklame. Sem ga že probral in še vedno mi je smešno, taj zakon. Način, kako se Marko oblači, je videti kot v prvi polovici reklame za antidepresive. Ja, vidim tukaj, kaj si, na kaj si s tem ciljal. Tvoj hairline zgleda kot PS4 kontroler. Ni avokado, definitivno. Jaz upam, da je avokado. Ne vem, ja, punce, frenica avokado. Dnesko zadnjič sem šel kupit avokado za njo v Hofer, samo avokado, ker mi je všeč avokado iz Hoferja. In sem vzel tako eno paleto avokado tam in prijem do blagajne, ženska mi gleda, kaj rabite račun za davčne zavezance. Ne, ne, nijem podjetje, samo punca. Danes drugače bomo pekli, in sicer pekli bomo kruh z drožmi, ne, pekli bomo piškote. Sploh ne vem, zakaj sem delal nekaj stvar za zaljubljene zdaj, Maja. Ok, sej, Maja je mesec ljubezni, ne vem, Maja je mesec ljubezni. Samo, če Maja je mesec ljubezni, zakaj je Valentinovo potem februarja? Ko imajo vsi gripo in prehlad, gremo se takrat ljubčkat. Ni to najbolj neumen datum možen za nek praznik zaljubljenih. Eva sprašuje, če donira 100 evrov, če bomo psa naštimali. Ne bomo psa! Nehaj mi brat o pseh. Dovolj mi je psov, noč me slišati psov, noč me videti psov, konec. Ljubi bok, nehajte s psmi. In druga je iSwallow.com. Je dal... iSwallow.com, vredno. Ali kaj? Si na roli prebrala ali je napisano? Čudno. Pač iSwallow.com. Ah, ok. Kaj je napisal iSwallow.com? Pozdrav. Imam sošolko, ki mi je zelo všeč, vendar ona ni zagreta zame. Kaj ne naredim, ne morem jo odmisliti. Ima zelo veliko rit, prava bomba. Zelo veliko rit, to razumem, da je težko kar tako odmisliti. Malo mi spominje na težave, ki jih imam jaz vsake toliko z igricami. Veš, ki ful igraš neko igrico in si ful notri in potem rečeš, a, preveč jo igram in je nočeš več igrati, da nehaš razmišljati, samo potem, ko je ne igraš, še bolj razmišljaš v igrici, to je problem. Tako da jaz sem gotovil pri meni, deluje, da igrico igram ful ves čas in mi dopizdi. In dopizi in potem ne igram več. Tako da verjetno najboljše da išti nekaj tudi podobnega s tvojo sošolko, ne vem. I pišeš 10-krat na dan, jo kličeš vedno, greš do nje domov, kličeš pod oknom, da ne moreš živeti brez nje, lepiš njene slike ven iz raznih koledarjev in daš tvojo skupaj, da zgleda, kot da se ljubčkate, i odrežeš šop las, ko ne gleda, narediš lutko in zalepiš gor in se deraš, da ste poročeni. In potem te bo minilo počasi. Ne vem, če lahko kar tako jemo. Kaj makaš? Slo muzika iz back. O, mi bok. A je spet cash na vrgu? Ja. Hvala Slo muzika, by the way, ne znam kaj se rekel moj bok na to, da vedno prideš in financiraš vse, kar delam praktično, thanks, lepa hvala, res cenim. In piše, za 10 sklec. 3, 4, zdaj. 1. 2. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Kaj je 10 sklecov? A se vi hecate, fanti, jaz sem zajeban. Hočem samo potrdilo od profesionalca, ker moj mož misli, da je trojček sosedo Marjanco sprejemljiv. To je napisala ena gledalka, ni pa poslala nobene slike te sosede Marjance. Tako da ne vem točno, ko ocenjevati, ampak če tvoj mož pravi, da Marjanca je za trojčka, potem ne vem, jaz bi rekel, da ve, kaj govori. Zdaj pa, če je sprejemljiv, zakaj ne je bil sprejemljiv, ne razumem, ker trojček je največja romantična gesta, ki jo lahko tip podari svoji ženski, trojček s ženo žensko. To je nekaj najbolj romantičnega na svetu, če tako pomisliš, kaj ni. To je ti ženski rečeš, jaz bi s tabo počel vse, razumeš? Jaz bi te vedno imel zdraven, jaz bi da si zdraven, ko fukam druge pičke, vse. Jaz sem tako zaljubljen vate, da ne morem brez tebe. To ni bolj romantičen tri na svetu in če ga imaš rada in če boš sprejela to, kot da te ima rad in boste imeli trojčka vse do Marjanco in vam želim vse najlepše pri tem trojčku in še naprej vsekakor. AD piše, kdaj bo kaj zanimivega? Ha! Ja, jaz se trudim, da bi bilo vaš čas. Moram kuhat, moram biti zanimivega, jaz moram se.